V imenu Boga Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Biblično vodilo za teden, ki je pred nami, pravi: če je torej kdo v Kristusu, je nova stvaritev. Staro je minilo, glejte, nastalo je novo. Veren pisec psalma pa svojo vero izrazi z naslednjimi besedami: vriskajte Bogu vse dežele, opevajte slavo njegovega imena, dajajte mu krasno hvalo. Recite Bogu, kako čudovita so tvoja dela. Zaradi tvoje velike moči se ti dobrikajo sovražniki. Vsa zemlja naj se ti klanja in ti prepeva. Naj tvoje ime opeva. Pridite in poglejte Božja dela. Čudovite reči je storil za človeške otroke. Morje je spremenil v suho zemljo. Pes so prekoračili reko. Zato se ga veselimo. Se svojo močjo gospoduje na veke. Njegove oči gledajo na narode. Naj se uporniki ne povišujejo. Slavite, narodi našega Boga, razglašajte njegovo hvalo. Dal je naši duši življenje, ni dovolil, da bi se nam noga spotaknila. Priznajmo in obžalujmo svoje grehe. Molimo. Gospod Bog, iz srca te prosimo za odpuščanje vsakdanjih slabosti, nepremišljenih besed in naših grehov. Tebi in soljudem bi lahko bolje služili, če bi tvojo zvestobo in vdanost jemali resno. Ker vsega tega v naših življenjih primanjkuje, prosimo, usmili se nas. Amen. To je besede milosti vsem, ki zaupajo vanj. Milostljiv in usmiljen je Gospod, počasen v jezi in velik v dobroti. Gospod podpira vse, ki padajo, vzdiguje vse, ki so upognjeni. Zato naj Bog slava Bogu navišava. Molimo. Naš Bog in Gospod, naše srečanje, srečanje tvojega ljudstva ni brez zahvale tebi, kajti glašena nam je bila beseda tvoje dobrote in milosti. V življenju smo bili deležni tvojega vzdrževanja. Imeli smo drage soljudi, imeli smo skoraj vse, kar potrebujemo za življenje. Naše srečanje, o Bog, tudi ni brez prošnje, ker smo ponekod v življenju doživljali osamljenost, žalost in trpljenje. Te prosimo, naj bo vse to zaradi tvojega skrivnostnega delovanja in naše človeške dobrote zmanjšano in odpravljeno. Vsi tu zbrani pa naj se vrnemo iz tvoje hiše molitve z močnejšo vero, s trdnejšim upanjem in s pomnoženo ljubeznijo. Tvoje ljudstvo, naš Bog, prosi, tvoja volja naj se zgodi. Amen. Tvoja je vsa slava, veličastvo, neboj, dvigujem roke, odpiram ti srce, tvoja je vsa slava, veličastvo, neboj, dvigujem roke, odpiram ti srce, ti velik si, delaš mnogo čudež. Tebi ni nihče enak.
imaš mnogo čudežel, tebi ni nihče ena. Tebi ni nihče ena, tvoja je vsa slava, veličanstvo. Srce, tvoja je vsa slava, veličanstvo. Pred teboj dvigujem roke in odpiram ti srce. Ti velik si, delaš mnogo čudežev, tebi ni nihče ena. Tebi ni nihče enak, ti velik si, delaš mnogo čudežev, tebi ni nihče enak. Tebi ni nihče enak, ti velik si, ti velik si, ti velik si, ti velik si. Poslušamo sedaj, drage sestre in bratje, današnjo oltarsko berilo, katero najdemo zapisano v pismu drugega Korinčanom, četrtem poglavju od 14. do 18. vrstice, sledeče. Vemo namreč, da bo tisti, ki je obudil Gospoda Jezusa, tudi nas obudil z Jezusom in nas hkrati z vami postavil predse. Vse to je namreč zaradi vas, da bi se milost zaradi večje množice pomnožila in s tem obogatila zahvaljevanje v Božjo slavo. Zato ne omagujmo. Nasprotno, čeprav naš zunanji človek razpada, se naš notranji iz dneva v dan obnavlja. Naša trenutna lahka stiska nam namreč pripravlja, če so mero, težko večno bogatstvo slave. Ker se ne oziramo na to, kar se vidi, ampak na to, kar se ne vidi. Kar se namreč vidi, je začasno. Kar pa se ne vidi, je večno. Amen. Blaženi so vsi tisti, ki Božjo besedo poslušajo, nosijo v svojih srcih in po njej tudi živijo. Zdaj pa svojo vero izpovemo in skupaj molimo apostolsko vero izpoved. Jaz verjam v enem Bogu, Oči vsemogočemi, stvoriteli nebe in zemlje. Jaz verjam v Jezuši Kristuši, Sini Božem, edino rojenom Gospodni našem, ki se je pod prijod Duha Svetoga. Porodo se je z device Marije, trpo je pod Poncijom Pilatom, križan je bil, mrav je in pokopan je. Šel je na peke, na tretji den je z mrtvih vstano, šel je nebesa. Tam sedi na desnici Boga, Oče vsemogočega, od tam pride soditi žive in mrtve. Jaz verjam v svetom duhi, sveto vesolno krščansko cerkev, občestvo svetih, greo v odpuščanje, tela vstajenje in žitek veki večni. Amen. Preden bodo otroci šli v nedeljsko šolo, posklonimo glave k molitvi. Oče nebeški, slavimo in poveličujemo Tvoje ime. Hvala, da lahko prihajamo pred Te v miru in se Ti zahvaljujemo, ter hkrati prosimo za Tvoje vodstvo. Obenem pa se spominjamo vseh tistih, ki so zaradi Tvojega imena preganjani in Te prosimo za Tvoje milosti. In ko bomo šli skupaj z otroci razmišljati o Tvoji besedi, Te prosimo, da nas vodiš v resnico Tvoje besede in opolnomočaš za krščansko življenje. Da bi v vsem besedah in dejanjih odsevalo
Tvoje sveto in zvišeno ime. V imenu Jezusa Kristusa. Amen. Daleč gor na bregi, stojem kristari, za znamenje trpenja je to. To mesto ljubljeno, nečisti i sveti, za vse gre. Srce zapremlja s tvoj spomin. Od vsega si mi ljubljenejši. Dokeč ne pridem po blagosti, ovine sveta krtekla, vidim ljubezen Jezošovo. On ne tam odkupo, smrli svoje ceno, občudujem jaz to. Srce zapremlja s tvoj spomin. Od vsega si mi ljubljenejši. Dokeč ne pridem po blatosti, obide. Milost vam in mir od Boga Očeta našega in od Gospoda Jezusa Kristusa. Amen. Poslušajmo sedaj, drage sestre in bratje, Božjo besedo, ki bo osnovo za današnjo pridigo in katero najdemo
v Janezovega evangelija, 16. poglavju, od 16. do 23. vrstice, sledeče. Še malo in me ne boste več videli, in spet malo in me boste videli. Tedaj je nekaj njegovih učencev govorilo med seboj. Kaj pomeni to, kar nam pravi? Še malo in me ne boste videli, in spet malo in me boste videli. In kaj, grem k očetu? Govorili so, kaj pomeni, kar pravi, malo. Ne vemo, kaj govori. Jezus je vedel, da so ga hoteli vprašati in jim je rekel, o tem se sprašujete, ker sem rekel, še malo in me ne boste videli, in spet malo in me boste videli. Resnično, resnično povem vam, jokali in žalovali boste, svet pa se bo veselil. Vi boste žalovali, toda vaša žalost se bo spremenila v veselje. Žena na porodu čuti žalost, ker je prišla njena ura. Ko porodi, se ne spominja več tesnoba za voljo veselja, ker se je človek rodil na svet. Tudi vi ste zdaj žalostni, toda spet vas bom videl in vaše srce se bo veselilo in veselja vam nihče ne bo vzel. In tisti dan me ne boste ničesar spraševali. Amen. Drage sestre in bratje v Jezusu Kristusu, današnja tretja nedelja po veliki noči se po latinsko imenuje jubilate in nosi glavno sporočilo v tem, da kdor je v Kristusu postal nova stvaritev, kdor je zaradi Kristusovega dejanja na križu sprejel to z vsem čistim in odprtim srce, kdor je izbral Kristusa za svojega voditelja življenja, da je predal vse misli in svoje dejanja v Kristusa. Ta je postal nov človek. Takšen človek si želi novega začetka. In zaradi tega nam je Bog dal, meni osebno, priložnost za nov začetek. Se tega tesno oklepamo. Si tega želimo mi sami. In kar je še bolj pomembno, zaradi navodil apostola Pavla, k temu vzpodbujamo tudi druge. Veselje v Kristusu, veselje v življenju, tega si želimo in k temu drug drugega močno vzpodbujamo. Naj bo torej danes za vse nas zopet pri tem bogoslužju priložnost, kakor beremo tudi v odlomku, kako skrbimo za vero drug drugega. Smo resnično bratja in sestre te skupnosti. Ali pa delamo hudo, slabo, namerno. Na prvi pogled se nam zdi, da je vse skupaj, te naše današnje odlomka, le zbirka zapovedi. Vendar Bog prek evangelista ne namerava nič drugega, kot podati kratka, jedrnata navodila na vseh področjih vernikovega življenja tistim, ki ljubijo Jezusa Kristusa in ga želijo ubogati. Tisto, kar nas utrjuje v naši veri, je poslušnost Bogu, ki ni nikoli obvezna praksa, ampak je vedno svobodno izbrana. Vedno je svobodno izbrana v tem smislu, da ko človek nekaj razume iz Božje besede, lahko to stori ali zavrne. Lahko se svobodno odloči, da jo bo ubogal, ali pa kljub temu, da ve, kaj je res, a se kljub temu od nje odvrne. Jezus se poslavlja od svojih učencev. O tem beremo v evangeliju. Ko Jezus pripravlja učence, da bodo ostali sami, vendar ne bodo sirote, saj jim bo poslal drugega tolažnika. Prišel bo duh resnice, ki jih bo vodil do polnosti resnice
in jih usmerjal na pot življenja v veri. Kako čudovito je, da se je Jezus Kristus vrnil tja, odkod je prišel. Kaj to pomeni za nas? Odkod je prišel? Pomeni, da je lahko o vsem govoril prisotno. To pomeni, da je Jezus Kristus, ko je na tej zemlji povedal nekaj o Božjem kraljestvu, ko je nekoga poklical v Božje kraljestvo, ko je ljudem v številnih prilikah orisal, da bi bolje razumeli, kakšno je Božje kraljestvo, to pomeni, da je vedel. On je vedel, kakšne je. Hotel nam je posredovati, zakaj je vredno vanj verovati in vanj vstopiti. Kako je mogoče priti vanj? Kakšni so pogoji za vstop vanj? Tudi za nas je mesto v Božjem kraljestvu pripravljeno. Naš nebeški oče nas tam čaka. Zmes se mi na tej poti žal izgubimo. A ker nas Bog čaka in nas usmerja, je cilj zagotovljen. Mislim, da smo že vsi kdaj doživeli travmo zaradi tega, ker smo nekaj izgubili in smo potem to iskali na vse pre tega. Najbolj strašno je nekaj, da se izgubi otrok in ga starša iščeta v množici ljudi. Takrat se čas, v katerem se znajdemo, vrti tako hitro, da se tega niti ne zavedamo. Na vse pretege se trudimo, da bi otroka našli. Ko mogoče izgubimo ali pa smo kam založili pomemben papir, v kratkem pa moramo biti na nekem uradu ali banki ali upravni enoti, ker je od tega vse odvisno. Takrat nam čas hitreje teče. Ko se nam mudi z avtomobilom na nek sestanek in že zamujamo, se čas vrti hitreje, kot pa ko imamo čas in gremo pravočasno od doma. Seveda pa je tudi vožnja dosti bolj nevarna. In kot ponavadi, ravno pred nami vozi takrat počasno vozilo. Takšne in podobne situacije nam predstavijo čas kot relativnega. Odkar je fizik Albert Einstein leta 1905 oblikoval svojo teorijo relativnosti, je znano, da je čas relativen. Zdaj bi rada relativnost časa preučil z zaznavnega vidika. Vsakdo ve, da je ura sestavljena iz 60 minut. Kar je objektivno dejstvo. Kako pa človek doživlja teh 60 minut, je v celoti odvisno od posameznika in situacije. Podobno, kakor smo prej povedali od situaciji. Spomnimo se na mladega človeka, ki mora čakati eno uro, da izve rezultate matura ali sprejemnega izpita. Ali pa pomislimo na osebo, ki čaka pred operacijsko dvorano v bolnišnici in so ji povedali, da bo operacija njenega družinskega člana trajala še eno uro. Ali pa pomislimo na jokajočega otroka, ki mu rečejo, ne joči, mama čez eno uro prišla domov in te nahranila. Minuta se je zdi neskončna, če sploh lahko zaznava čas. Toda ko se nam zgodi ali pa smo v preizkušnji, bolečinah, strahu, trpljenju, 60 minut mineva strašno počasi. Ko pa nam je lepo, pa 60 minut mine prehitro. Večina parov, na primer, doživlja svoj poročni dan, kot da bi se zgodilo v eni uri. Ali ko ste v dobri družbi, se pogovarjate in nenadoma ugotovite, da bi morali že zdavnaj oditi domov. Ali ko gledate zanimiv film ali predstavo in bi radi še kar naprej sedeli in ogledali. Čas je v Božjih rokah. Učenci si želijo, da ne bi ostali sami,
bojijo se ločitve, tako kot je majhen otrok zaskrbljen, ko ga starši za nekaj časa pustijo samega. Od trenutka, ko je Jezus izrekel te besede, do njegove smrti je minilo le nekaj dni. Potem so tudi oni morali počakati le še nekaj časa, do tretjega dne, da so ga spet videli kot vstalega. Objektivno gledano je to le kratek čas, a učence v tem času premagata razočaranje. Občutek negotovosti zaradi osamljenosti in globoko žalost. To je občutek, s katerim se lahko vsi poistovetimo, ko moramo biti iz kakršnega koli razloga oddaljeni od svojih bližnjih. Če moramo odpovedati, če moramo odpotovati za nekaj dni, ostati v bolnišnici, ali se za daljše obdobje preseliti v tujino. Kako žalostno se je v takšnih razmerah posloviti in kako počasi mine v čas do naslednjega srečanja, ko se bomo spet objeli. Na večer velikega četrtka je imel Gospod Jezus svoje poslovilne besede, ki jih je najbolje zapisal evangelist Janez. Pravkar smo slišali odlomek iz tega daljšega odlomka. Tudi če stavke slišimo prvič v življenju, je jasno, da je učenca nekaj nerazumljivo. Ne morejo razumeti pomena tega, kar smo pravkar slišali najbolj, malo časa. In me ne boste videli. In spet malo časa in me boste spet videli. Učenci še niso mogli vedeti vsega, oziroma niso razumeli vsega, kar jim govori Jezus. Mi, ki pa danes beremo svetopismo in živimo po odrešenskem delu, lahko razumemo. A je tudi njim kmalu po Jezusovi smrti bilo dano razodetje, vedenje, kaj pomenijo te besede. Od blizu so lahko izkusili vse, kar sta prinesla veliki petek in velika noč. Nekako so slutili resnost, vprašljivost in težavnost celotnega položaja. Čutijo, da se bodo zgodile velike stvari, vendar tega v resnici ne razumejo. Čutili so, da bodo izgubili učitelja, vendar niso razumeli, kako bi ga potem lahko spet videli. Še posebej, če gre k očetu, ko se je izpolnila obljuba, ki jo je izrekel tudi Jezus, je postali vse jasno. Jezus je stal in po vnebohodu je na binkošte poslal Svetega Duha. Razumeli so vse o skrivnosti odrešenja, o Jezusovi osebi. Zato so se po binkoštih učencem jasno odprle duhovne oči, da so videli poveličenega Kristusa. Resnično so videli, kaj s preprostimi očmi ni bilo videno. In to je vera. Videti, kar drugi ne vidijo, le če imajo vero, kakršno imamo mi. Pomembno je zato za nas, da nenehno beremo Sveto pismo in nenehno skrbimo za svoje duhovno življenje. Saj, če nekdo ne razume tega, če se učenci niso razumeli na začetku, to zanj danes ne bo pravo sporočilo. In tudi zato bo njegov pogled na cel svet, življenje, minevanje časa, trenutni način medsebojnih odnosov in še marsikaj, bo v vsem tem imel samo negativno mnenje in bo v srcu kamen. Prav tako ne more razumeti, kaj bi lahko pomenilo za učence takrat tam, kot so bili pred izpolnitvijo Jezusovega odrešenskega dela. In bi bil podoben Petru, ki je zatajil Jezusa. Podoben Tomažu,
ki ni verjel, dokler ni videl. Skrival bi se, kakor vsi ostali učenci. A potem prav tukaj sporočilo postane tisto bistvo, kar je Jezus skušal poudariti. Gre za položaj in duhovno stanje učencev, ki nam ga razodeva Sveto pismo. Če Jezusa nekaj časa ne boste fizično videli, razlaga Jezus, to za vas pomeni žalost, grenko stokanje, žalovanje, vendar to kmalu zamenja veselje, da ga boste spet videli. Dragi sestre in bratje, ker se kratek čas Jezusa nanaša tudi na njegovo vstajenje in življenje, na smrt naše ljubljene osebe, žalovanje, ne mora biti žalost ali grenkoba, ki bi verniku odzela mir ali notranje veselje, ki je prisotno tudi ob izgubi drage osebe. Jezus je premagal smrt. Ko smo pokopali nekoga, ki ga zelo pogrešamo, ga lahko še vedno čutimo. Okoliščine so morda še vedno žalostne, toda z vero lahko vidimo nevidno. Videli me boste. In Jezus pravi, imeli boste veselje, ki vam ga nihče ne more vzeti. Jezus Kristus govori, deluje in stori vse, kar je potrebno, da po kratkem času žalosti doživimo veselje. Toda med tem, ko je čas žalosti, lahko tudi največji vernik zapade v zelo globoko stanje duha. Ni lahko verjeti, ko človek misli, da Gospoda ni z menoj, da me je zapustil, da še ni ali pa je že izgubil vero. Zato nam je trenutek, ko Jezus konča pogovor z učenci, zelo pomemben. Ves čas je govoril o kratkem času. Kratek čas in ne boste videli. In kratek čas in boste videli. In na koncu, tudi vi ste zdaj žalostni. Toda spet vas bom videl in vaše srce se bo veselilo. In veselja vam nihče ne bo vzel. Amen. Molimo. Naš Bog, naš stvarnik, hvala, da si nam po Tvojem Sinu, Jezusu Kristusu, razodel svojo voljo. Hvala, da si se po njem sklonil k mnogim vernim ljudem. Hvala, da po njej prihajaš tudi v naša življenja, v našo gmajno in cerkev. Hvala, da nas z njo nagovarjaš in hvala, da smemo po njej živeti, da nam ona pomaga na poti življenja. Prosimo pa, pomagaj nam, da bomo njeno sporočilo vedeli ne samo iskati, temveč ga tudi najti. Pomagaj vsem iščočim, neverujočim, in tudi vsem verujočim. Po njej krepi naša srca in misli. Po njej nam pomagaj, da bo naša vera utrjena, ljubezen pomnožena in upanje utrjeno. Dobri Bog, sliši in usliši nas v naši zahvali in v naši prošnji. Amen.
naši naslednji molitvi molimo za vse tiste brate in sestre, ki trpijo pod bremenom bolezni in bolečin. Molimo. Gospod Jezus, slavimo Te in se Ti zahvaljujemo za vero, ki si nam jo dal z življenjem in krstom. Ti si Božji Sin, ki je postal človek. Ti si Mesija, ki rešuje. Sedaj smo zbrani pred Teboj v Tvojem imenu v molitvi, da bi Te prosili za rešitev, za pomoč in upanje, ko mislimo na vse, ki so bolni. Sprejemamo Te, Jezus, v svoje srce in v svoje življenje. Hočemo, da si gospodar vsega. Odpusti nam naše grehe, saj se jih odpustil grešnemu človeku, kakor beremo v Evangeliju. Očistite nas s svojo božansko krvjo, da bomo tako očiščeni, sami pričevalci Tvojega imena. Vsa svoje trpljenja in bolezni, sedaj še posebej kot zbrana krščanska skupnost, polagamo pod Tvoj križ in pod Tvoje noge. Prosimo Te za ozdravitev vseh, ki trpijo, da bi vse trpeče s svojim trpljenjem in darovanjem spremljal. Prosimo Te, o Gospod, z močjo svoje veličanstvo in po Tvoje besede razodeva ljubezen do vseh, ki Te v teh preizkušnjah telesa in duha še posebej iščejo. Ti si dobri pastir in mi smo Tvoje ovce, zato Ti kličemo, usmili se me. Jezus, Ti si rekel, prosite in boste prejeli. Gospod, prebivalci Galileje so prihajali polagati svoje bolnike k Tvojim nogam in Ti si jih ozdravil. Tudi mi sedaj prinašamo vse naše bolnike pred Tebe in Te prosimo, da se jih s svojim dotikom dotakneš, da se bo izpolnjevala Tvoja volja, da boš Ti tisti, ki lajša bolečine in to lažiš trpeča srca. Naj bo v vsem Tvoja volja. Verujemo, da se skrbiš za nas. Daj, da bi vsi slišali Tvoj glas. Amen. Gospodu, sliši našo prošnjo, ki daj ljubezni Bogu. Naj se izpolni Tvoja volja, naj v srcu čutim njen odpev. Molimo iz skupšinec za moža Jožeta, iz Črnalovec za hčerko Vesno z družino, iz Ljubljane za hčerko Klaudijo z družino, ter iz Veščice za sina Mihaela z družino, ki se spominjajo žene, mame, tašče, babice in prababice, Slavice Zakoč iz skupšinec. Molimo še iz Rankovec za Kuzmo Cvetko, iz Tišine za Kuzmo Darkoja z družino, iz Satahovec za Kuzmo Gorana z družino in iz Beltinec za Zadravec Jasno z družino, ki se spominjajo moža, očeta, tasta in detka Kuzma Ludvika iz Rankovec. Molimo. Oče nebeški, Tvoja beseda miru in tolažba je prisotna v našem življenju. Ti, ki si začetek in konec našega tuzemeljskega potovanja na vlaku življenja, bediš nad nami in nas usmerjaš. Ti uravnavaš nasrečevanja in naša razhajanja. Ti pošiljaš v naše življenje ljudi in tudi ti si tisti, ki jih jemlješ. Tako se tudi danes ponižni priklanjamo pred Tabo v molitvi, ko prihajamo pred Tebe ob spominu na vse naše drage pokojne. Ti, Bog, nam obljubljaš, da če bomo svoje bremena vrgli v Tvoje roke, nas boš podpiral. Nikoli ne boš dovolil, da bi pravični in v Tebe verujoči omahnil. V tem upanju, da imaš tudi naše drage, od katerih smo se že pred časom poslovili, ali pa so rane spomina še sveže, da jih imaš Ti v svojem okrilju. Naše srce je globoko hvaležno za čas, ki smo ga smeli preživeti skupaj. Hvaležni smo Ti za njihovo vero in za vse darove življenja, katere smo prejeli od njih.
Ti si nam podaril naše drage, ravno z določenim namenom. Naše zaupanje vate ne pohenja, ker praviš, ne bom te pustil samega, ne bom te zapustil. Zato moramo zaupati in reči, Gospod je moj pomočnik, ne bom se bal. V tem upanju te prosimo, ohrani naše drage v lepem spominu. Na naši nadaljni poti tukaj pa ti bodi naša moč, ko bomo trudni. In upanje, da bomo tudi mi enkrat v tvojem obličju. Amen. Gospodu, sliši našo prošnjo, ki naj ljubezni bo odcel. Naj se izpolni tvoja volja, naj v srcu čutim njen odpev. Imamo še naslednji razglasi. Ženski biblični krožek imamo jutri, 22. aprila ob 18. uri v dvorani Centri. Prisrčno vabimo vse naše ženske. Jutri bomo spet od Martina Lutre veliki katekizem brati in se študirati. Vabljeni ste vsi. Moški biblični krožek pa bo v četrtek, 25. aprila ob 19. uri. Mladinski klub pa imamo vsak petek ob 7. v naši mladinski klet. In mir Božji, ki presega ves razum človeški, naj ohrani naša srca in misli po Jezusu Kristusu, našem Gospodu. Amen. Я заряжен всем, частитый день. Бог из всего сердца славит и тебя. Just be there.
Koncu našega Božjega službe pa ostanimo in skupaj molimo Gospodove molitev ali Oče naš. Oče naš, ki si v nebesi, posveti se ime Tvoje. Predik nam kraljestvo Tvoje. Bodi volja Tvoja, kak v nebesi, tak in na zem. Krvjo našega vsakdanešnjega, daj nam ga gnes. In odpusti nam dolge naše, kak tudi mi odpuščamo dolžnikom našim. In ne vpelaj nas v skušavanje. Nego slobodi nas od hudoga, ali je Tvoje kraljestvo, zmožnost in dika na vse veke. Amen. Božje ljudstvo, sprejmite še Božji blagoslov. Blagoslovi nas, Bog, in obvaruj nas. Razjasni, Bog, svoje obličje nad nami in se nas usmili. Obrni, Bog, svoje obličje k nam milostno in naj nam podeli svoj mir. Amen.